Pozdravljeni! Na današnjem predavanju bomo raziskali osnove informacijske tehnologije, ki so ključne za razumevanje sodobnih računalniških sistemov. Poudarek bo na fizikalni strukturi računalnikov, uporabi podatkovnih omrežij, vplivu računalnikov na zdravje in varnosti ter pravnih vidikih računalništva. Predavanje bo razdeljeno na 3 dele. Prvi del bo vseboval osnove fizične strukture osebnega računalnika, kjer bomo spregovorili o ključnih komponentah računalnika, kot so CPU, RAM, trdi diski, vhodno-izhodne naprave in vse, kar sodi zraven. Razložili bomo, kako te sestavine delujejo skupaj, kako zagotavljajo funkcionalnost računalnika in podobno. Drugi del, se pravi uporaba podatkovnih omrežij v vsakdanjem življenju, se bo uporabljal oziroma bo obrazloženo, kaj so ključne zadeve za povezovanje naprav, pregledali bomo vlogo lokalnih in širokopasovnih omrežij ter vpliv interneta na družbo. Ravno tako bomo razpravljali o protokolih, kot je TCP, IP in pa kako internet vpliva na naše delo in komunikacijo. Ne smemo pozabiti tudi na zdravje za računalnike, se pravi obravnavali bomo vpliv računalnikov na zdravje, pomen ergonomije pri dolgotrajni uporabi računalnika, poudarili bomo pomen digitalnega dobrega počutja in uravnotežene uporabe tehnologije. Ne smemo pa pozabiti tudi na etične in družbene vidike, kjer bomo razpravljali o izzivih, ki jih prinaša informacijska tehnologija, vključno z vprašanji zasebnosti, varnosti podatkov in druge digitalne delitve. Potem pa ostaja še tretji del, tukaj bomo govorili o varnosti in pravnih vidikih računalništva. Podrobneje se bomo posvetili kibernetski varnosti, ki vključuje zaščito podatkov in sistemov pred kibernetskimi napadi. To je v današnjem času postala kar obvezna tema. Obravnavali bomo pomembnost požarnih zidov, antivirusnih programov, kriptografije, razumevanje relevantne zakonodaje, kot je GDPR, ki se spreminja in dodaja. Tako da ta prvi del tega tečaja bo namenjen temu, se pravi, naš cilj je, da pridobite neko celovito razumevanje informacijske tehnologije, njenih različnih vidikov, ki bodo koristni tako v vašem profesionalnem kot pa osebnem življenju. Jaz upam, da vam bo tečaj všeč in dobrodošli v prvem delu. Pozdravljeni na drugem delu. Na tem predavanju se bomo osredotočili na praktično uporabo računalnika in upravljanje z njenimi datotekami. Tukaj bomo spoznali osnovne funkcije osebnega računalnika in operacijskega sistema, delo z namizjem, upravljanje datotek in map ter uporabo ikon, oken in drugih iskalnih orodij. Informacijska tehnologija je ključna sestavina sodobne družbe, tako da bomo raziskali njeno zgodovino, od prvih računalnikov do razvoja interneta in kako ti koncepti vplivajo na našo uporabo osebnih računalnikov in operacijskih sistemov. Tudi to predavanje bo razdeljeno na več delov, na 4 dele. V prvem delu se bomo naučili osnov vklopa iz sklopa računalnika, razumevanja namizja, osnovnih funkcij operacijskega sistema, res osnove. Nato bomo pogledali, kaj nam omogoča opravilna vrstica, meniji, ikone in kako vse te elemente uporabljamo za učinkovito delo z računalniki. Na drugem delu bomo obravnavali osnove dela z datotekami in mapami, vključno z ustvarjanjem, kopiranjem, premikanjem, brisanjem datotek in map. Razložili bomo, kako se uporablja iskalna orodja za hitro iskanje in kako učinkovito upravljati z digitalnimi informacijami. V tretjem delu se bomo poglobili v upravljanje z okni in ikonami, ki so ključnega pomena za vsakodnevno uporabo računalnika, videli, kako jih lahko odpiramo, zapiramo, spreminjamo njihovo velikost, upravljamo z namiznimi ikonami za hitrejši dostop do aplikacij in dokumentov. In pa na koncu se bomo pa naučili uporabljati orodja za urejanje in oblikovanje besedil, osnove tiskanja dokumentov, urejanje raznih slik in podobno. Raziskali bomo, kako te veščine izboljšujejo kakovost in profesionalnost naših dokumentov in pa projektov. Ta tečaj oziroma ta del tečaja vam bo dal nek celovit vpogled v uporabo računalnika in upravljanje z datotekami, se pravi od osnovnih pa vse do naprednih funkcij. Ne glede na vaše predhodno znanje, bo to znanje trdna osnova za vsako nadaljnje delo in pa izboljšave vaših digitalnih veščin. Vemo, da se danes računalniške vsebine in veščine hitro spreminjajo, ker živimo v tehnološkem svetu, tako da upamo, da vam bo tudi ta del v pomoč.
Pozdravljeni tudi v tretjem delu predavanja, kjer se bomo osredotočili na bistvene veščine uporabe aplikacij za obdelavo besedil in preglednic, ki so ključne v sodobnem digitalnem svetu. Cilj tega dela predmeta je zagotoviti, da zagotovite tako osnovna kot tudi napredna znanja, potrebna za učinkovito uporabo teh orodij. Začeli bomo z osnovami obdelave besedil, kjer se bomo naučili odpirati nove dokumente, nove datoteke, vnašati besedilo, ki ga oblikujemo s spreminjanjem pisave, velikosti, barve, slike, sloga, vsega, kar obstaja. Podatek bo na oblikovanje odstavkov, naslovov, podnaslovov za izboljšano strukturiranje celotnega dokumenta. Nadaljevali bomo z naprednimi funkcijami, kot so ustvarjanje tabel za organizirano predstavitev podatkov, vključevanje raznih slik za dodajanje vizualnega elementa dokumentom in pa prenos objektov znotraj dokumentov s pomočjo orodij za izrezovanje, kopiranje, lepljenje in podobno. Raziskali bomo tudi orodja za urejanje pošte, ki so uporabna pri pripravi serijskih pisem, ki vam bodo vedno prav prišla. Pomemben del tega tečaja bo priprava dokumentov za distribucijo. Pregledali in naučili se bomo, kako dokumente pravilno pripraviti za tisk, kako izbrati tiskalnik, nastaviti različne strani, nastavitve in podobno, se odločali med raznimi barvami in obvladali tiskanje. Poudarek bo tudi na shranjevanju dokumentov v različnih formatih, kaj ti formati pomenijo, docx, pdf in ostali, in optimizaciji za deljenje preko elektronske pošte ali pa spleta, se pravi vse oblike objavljanja na spletu. Končna faza priprave dokumentov bo vključevala preverjanje črkovanja in slovnice in uporabo funkcij, kot so sledenje spremembam, dodajanje komentarjev, kar je še posebej pomembno pri sodelovanju z drugimi. Drugi del tega tečaja bo potem pokril neke osnove uporabe preglednic, kot so Microsoft Excel in Google Sheets. Obe orodji sta nepogrešljivi za analizo podatkov, finančno načrtovanje in obdelavo velikih količin informacij. Zato se bomo naučili ustvariti nove preglednice, kako se vnaša podatke, upravljati z vrsticami in stolpci in osnovno oblikovanje celice. Posebno pozornost bomo morda namenili tudi formulam, raznim funkcijam v predelnicah, kot so osnovne matematične in logične operacije, uporaba osnovnih funkcij, sum, average, if in pa seveda tudi naprednim funkcijam, kot so ustvarjanje grafikonov, diagramov za vizualizacijo podatkov, analizo podatkov s pomočjo pivot tabel ter uporaba naprednih funkcij filtriranja in sortiranja. Skozi ta del predavanja boste pridobili obsežno znanje o uporabi aplikacij za obdelavo besedil in pa tudi preglednic, ki pa so seveda temelj veščin za uspeh v sodobnem delovnem okolju. Ta znanja vam bo definitivno omogočila izboljšati vaše sposobnosti in učinkovitost pri upravljanju z datotekami in podatki. Upamo, da vam bo tečaj všeč, zato pa vas vabim tudi na zadnji del predavanja, to je četrti del, kjer bomo počasi povzeli vse in pa zaključili naučenje.